župana, gospoda Fištrca, ki je omenil, da kako izdatno finančno pomaga občina svojemu podjetju. Ne. Res je, da so nam v leto 2013 kot prvi ukrep povezan z Nigradom je bil ta, da so nam pobrali praktično več dobiček, ki smo ga hoteli nameniti za razvoj, za širite delovanja, da se koncesijska pogodba v vrednosti 16,5 milijona na leto izvaja finančno gledano, se pravi, da dobimo toliko sredstev samo v višini okrog 48%, da so se sklepi, ki so bili sprejeti na mestnem svetu glede preplastitve ulic in cest v Mariboru, da so se ta sredstva potem znižala za cirka 350 tisoč evrov in da je ekipa, ki je prišla pod županom Fištrcem na Nigrad, samo v lanskem letu ustvarila več kot 1 milijon evrov izgube. Škoda za ta sredstva, ki bi jih lahko koristno porabili za, ne vem, vzdrževanje cest ali pa kanalizacije. Tako. Bili so veliki pritiski, ne, vse ekipa je vedela, kakšni so realni rezultati, ne, bili so pritiski na to, da se rezultati izboljšajo, da se najdejo kakšnikoli pač take rešitve, ki bi nam ven kazali, da Nigrad v redu posluje, ampak to se lahko skriva eno ali pa dve leti, ne, potem pa pač pride to ven. Kar nekaj ključnih kadrov je bilo odpuščenih iz nekih banalnih razlogov. Danes se kaže, da bo Nigrad zaradi teh odločitev tudi plačeval neke odškodnine oziroma nadomestila plačem, tako skratka še dodatni stroški, ki bodo bremenili Nigrad. Še enkrat povem, mi ne protestiramo, ne izvajamo aktivnosti za to, da bi bil direktor Marko Plečko, lahko je tudi kdorkoli drug. Nigrad zaposleni želimo končno stabilno vodstvo z polnimi pooblastili in seveda z polnimi odgovornostmi. V tem trenutku je pa res, da je Marko Plečko se že na nek način preizkusil, od februarja je v podjetju in rezultati se izboljšujejo, ne samo rezultati, tudi komunikacija, tudi odnosi. In v tem trenutku se nam zdi, da je on tist, ki bi bil pa primeren. Seveda pa povdarjam še posebej to, ne. Za nas, kot smo prej povedali, da nam je dosti dovolj tega, to pomeni tudi to, da ne bomo več gledali pod skozi prste glede odločitev poslovodstva, pa če je to Marko Plečko ali pa je to kdorkoli drug. Vsem bomo gledali pod prste. In seveda tudi pritiskanje na to, da nosi odgovornost za same poslovne odločitve.